Ja, zdaj gledam. Klaudijo, v kakšno jamo gremo? V katero? Kako se kliče? Žnidarjeva jama pri materiji. In gre do reke. Ne, do Rižane. Do Rižane, tako. Tisteš tisti gumbe, kaj se reče? Ja, ja, ja. No, jama je pa v sosednji vrtači. Je tako? Ja, v sosednji vrtači. Pokaži. Jo, no, kr. 100 metrov. Kr. Za vzhodno. Prav zraven poti, vidi. Zdaj, čez 5 minut bo začel do... Aha, 50 metrov. Kje pa, dejam sem bolj nekje. Kde bom jaz? Ne, ne moraš. Je fraj, ne? Ja. Veliko vosko. Zato je še upanje, da ne naprej stvar. Neko poja, či, visam. Vse zasega, ostalo, ne. Kljavi je videl, da ste podali, je to končano, ne. To pa te mi rekel, bo smo ne vinjeli lepo odkritje, ma da je gnubo vsega konec. Ja, ma zdaj je že močna korozija. Lihojko. Rudisti, polno rudistom. Jaka? Ja. Evo. Klaudijo, prvo pristopnik, se spušča v brezno. Ja, nekaj v vesku je. Jamona, šiba dalje. Ja, jaz ne bom zdaj.
momentarno pustil opremo tle, je nekaj vrstvo. Vrstavnik vrstvo. In opremo za. Se je razgojilo, tako. Če ne bi bilo razgojeno, bi bilo tako projektno. Ja. Kot? Kaj lahko greš? To lahko bomo se končali. Ne more biti. Snemamo, da bi pokazalo nadaljevanje. Doma jih imamo polno. Ja. Pravih indijskih. Škoda. Trening bi bilo treba delati, znaš, Rozana? Salto del pasto. Salto del pasto. Skoči na silo. Je ma za kaj? Ja, se treba, kam bo šlo. Kam bo šlo? Se ti ješ, ki silo večerjo in še ma... Ja, vano se. Tako, tako. Tako, tako. Ej, Kolja, končana poveza danes. Jaz sem danes jela čevapčiče. Čevapčiče. Divjega branec. Divjega branec. Sežane, česti, doma, ne. Doma. Doma.